Ja, pa prav, da ne mara. Spoštovane gospe in gospodje, zahvaljujem se vam za obisk na naši drugi letošnji prireditvi in imamo pravzaprav neko posebno priliko, da govorimo o nekaterih vidikih slovenskega narodnega vprašanja, ampak z nekoliko drugačnim pristopom, kot je to običajno. Namreč običajno je slovensko narodno vprašanje predvsem domena humanistične ali pa družboslovne inteligence. Danes imamo pa pravzaprav v svoji vrsti tehnike, ki so v slovenski družbi odrezani pravzaprav že nekaj desetletij od odločanja. Beseda vem, da je huda, ampak sem je že parkrat preverjal. Spomnite se ene velike tragedije, ki je zgodovinarji, moji kolegi, ki so ukvarjali z našim obdobjem, nekako noče sprejeti. Namreč ob obračunu popita s tako zvanim tehnokratizmom in liberalizmom so pravzaprav vrsto slovenske tehnične inteligence praktično izrinili iz odločanja v slovenski družbi in to traja pravzaprav še do danes, kjer vidite pravzaprav tudi ob vsej polemiki ob drugem tiru, kjer ga tehnika pravzaprav to bolj ali manj odklanja, politika, ki ima pa nas glavno besedo, v vseh stvarih pa pravzaprav to forsira. No in torej ne gre danes samo za predstavitev knjige Iskanje slovenske poti, gre tudi za to, da vrhunski predstavniki tehnične inteligence spregovorijo o svojih pogledih na razmere v slovenski družbi, tako v preteklosti kot v sedanjosti, kajti prepričan sem, da nas edino to, če bodo neka široka intelektualna osnova slovenske družbe nastopili naprej, sicer se bomo tako vrteli, kot se vrtimo do zdaj. Jaz le gor stanujem na podstrešju, in pravkar sem poslušal, da se nam zdaj bliža obdobje virtualne, torej navidezne kulture, umetnosti in tako naprej. Torej še malo naprej pa bomo zrak ali pa ne vem kakšni valovi. Torej, mislim, da so pa vprašanja veliko bolj resna in bolj težka in zato pravzaprav sem izjemno vesel, da so se tukaj udeležili današnjega večera. Če pogledamo zdaj z leva, je to najprej dr. Anton Perdih, potem je dr. Marko Kos, potem je tukaj Julij Bertoncer, tudi inženir seveda, vsi so tehnični, ki je pravzaprav pobudnik te knjige in tudi organizator, da smo se tle skupaj zbrali. No, akademika Janka Kosa ni tukaj, potem je tukaj njegov brat, profesor dr. Marko Kos, ki ga vsi poznate, no in potem je še tle poleg gospod Gros, ki ga pa tudi poznate, ki tudi veste, da ni nikoli, ko je bil še v aktivni politiki, ni šparal jezika in ga pravzaprav nekje pogrešamo takšne ljudi v sodobnem parlamentarnem življenju. Torej, iskrena hvala in bi potem kar predlagal, gospod dr. Perdih, da bi začeli kar z vašega konca. Ja. Hvala lepa. Jaz pravzaprav bi govoril o stvareh, ki so se zgodile zadnjih 10 let, nanašajo se pa na čase od recimo leta 1000 do milijona pa nekaj milijonov let nazaj. Gre za to, da se je v zadnjih 10 letih pojavilo veliko novih podatkov, ki kažejo, kako se je človeštvo razvijalo. In sicer novi podatek je na primer, da se je od skupnega prednika ločil prednik šimpanzov pred 13 milijoni let. Potem pred približno 9 milijoni let so v poredju živeli človekom podobni ljudje. Pred 7 milijoni let so živeli taki ljudje v Grčiji in v Bolgariji in tako naprej. Ugotovili so, da so avstralopiteki pred okoli 5 milijoni let že lahko govorili. Seveda slišal jih ni nobeden, ampak. Potem pred okoli 2 milijonoma let
poznamo primerek Homo erectus, ki naj bi bil naš prednik. Pred okoli 800 tisoč leti so se od skupnega prednika ločili denisovski ljudje nekje v vzhodni polovici Azije. V zahodni polovici so se pred 400 tisoč leti ločili neandertalci, ki so v srednjo Evropo prišli pred približno 130 tisoč leti. No, najstarejši ljudje naše vrste so nastali pred okoli 230 tisoč leti in nekaj njihovih potomcev še živi v Afriki. Učijo nas že kakšnih 20 do 30 let, da je človeštvo nastalo in se razvilo v Afriki pred okoli 50 tisoč leti, pri čemer se razni avtori kregajo od 40 tisoč do 200 tisoč let nazaj. Konsenza ni. Novi genetski podatki pa kažejo, da imamo sicer najstarejše veje sedaj v Afriki, kjer so preživele, vendar starejše veje niso prednice ne mlajših vej, ne nobenega drugega dela človeštva po svetu. Pač pa so ugotovili, da je pred okoli 68 tisoč leti v sredo Tihega oceana padel velik meteorit, ki je povzročil mnogo kilometrov visok poplavni val, ki je preplavil večino celin, razen območja Alp, pa Panonske nižine in Balkana do Karpatov in pa vzhodnoafriškega višavja. Vprašanje je, če je ostalo kaj nepoplavljenega pod Himalajo in pa na severnem delu Himalajskega pogorja. Tega še ne vemo. In tako so v vzhodno Afriki preživele ta stare afriške ljudje, v Evropi so pa preživeli ljudje z dvema moškima haploskupinama BT in CT. In haploskupina CT je prednik vseh ostalih ljudi po svetu, razen tistih prastarih Afričanov. No in kako je bilo potem tu? V naših širši okolici so se preživeli ljudje množili in širili naokoli. Tako da recimo en del je šel v Afriko, en del je šel preko sedanje Rusije v Južno Sibirijo in je tam imel prednike, tam iz njega so izšli predniki Eskimov, Indijancev ameriških, pa tudi ljudje s haploskupino R, ki je za nas pomembna. Zakaj? Zato, ker med Slovenci je približno dobra tretjina moških, ki imajo haploskupino RNA. To si velja zapomniti, ker če vam bom povedal, na kateri milijonti bazi na kromosomu Y je tista mutacija, si je ne boste zapomnili, tako kot si je tudi jaz ne morem. Skratka, RNA, to je dobra tretjina Slovencev, več kot pol Rusov, Ukrajincev, Poljakov in tja naprej do severne Kitajske, pa v Indijo, v Arabijo, vse povsod najdemo te vrste ljudi. Sedaj pravimo, da so značilni za Slovane in indijske Arice. Potem je pri nas skoraj 30% moških, ki imamo haploskupino I. To je bila pa prvotna evropska haploskupina, ki je nastala v Evropi pred okoli 43 tisoč leti in je ostala v Evropi. Potem tretja najpogostejša je haploskupina RNA-B. Ta je sedaj značilna predvsem za zahodne Evropejce. Pri nas se ima nekje od 15 do 20% moških. To so pa potomci naših okupatorjev. No, potem je še kakšnih
8 drugih haploskupin, med njimi je najbolj zanimiva haploskupina N. Ta je nastala pred okoli 36 tisoč leti v jugovzhodni Aziji, Vietnam, Južna Kitajska, tam nekje, se je razširila na sever Azije in na zahod. Čez Ural so prišli pred okoli 3000 leti in v Zakarpatje pred okoli 2800 do 2500 leti. Torej, več kot 1000 let prej, preden naj bi naši predniki prišli od tam. Pri nas ljudi moških s to haploskupino ni, kar je zelo povedno, ampak ko je pred dobrimi desetletji gospod Škulj o tem obvestil naše profesorje in akademike, so rekli, to ne velja, kaj češ genetika, to nič ne vpliva. Pač pa kaže, da se je ob njihovem prihodu ob Baltik, da so tam začeli nastajati baltski jeziki. In sicer iz jezika severnih Slovenov, ki so bili mešanica haploskupin RNA in I, in pa ogrov, iz zauralskih ogrov, ki imajo haploskupino N. In odvisno od razmerja, koliko je bilo katerih, so jeziki malo bolj na ogrsko, malo bolj na slovansko, pač ves tisti, kako bi rekli, kompleks baltskih jezikov in okoliških slovanskih. To kaže zelo nedvoumno in se sklada tudi z arheološkimi podatki, da ni bila nekoč neka praindoevropščina, mogoče v kakšnih ponskih stepah, ki je potem z junaškim bojem zasedla Evropo, ampak da je bila protoslovenščina jezik prvotnih Evropejcev s haploskupino I, ki jo imamo pri nas še približno tretjino, in da so potem ljudje iz drugih jezikovnih skupin, ki so vdirali v Evropo, povzročili spoj prvotnega jezika in novega jezika, ki je bil osnova sedanjih evropskih jezikov. Tako recimo datacije kažejo, da je keltski jezik lahko začel nastajati šele pred kakšnimi 4500 leti v zahodni Evropi. Grščina, da je začela nastajati pred okoli 3700 leti na Peloponezu. Potem germanščina in pa latinščina, da sta začeli nastajati v Evropi pred okoli 3200 leti, ko so pobegli vojaki vojske ljudstev iz Zamorij, zbežali iz Libije čez morje v Evropo. No in videti je, da so predniki Latincev se usidrali na jugu Apeninskega polotoka in potem tam ustvarili Rimsko cesarstvo in se širili, saj vemo kam vse. Medtem ko Germane zgleda, da so pregnali v Skandinavijo, kjer so se pomešali s tamkajšnjimi takratnimi ljudstvi in tam ustvarili germanščine in potem se širili proti jugu. To bi bilo na kratko. Torej, v tem, kar seveda govoril gospod dr. Predih, smo zgodovinari in še kakšni drugi znanstveniki, seveda brez besed, ker naše znanje ne seže. Bi pa upozoril na to, da seveda proti takim teorijam bila svoje čase velika averzija med krogi zgodovinarjev. Danes je pravzaprav pa to nekoliko utihnilo in grejo stvari v zelo različne smeri in je treba biti pravzaprav strpen pa previden pa čakati. Nedavno sem bral poročilo o hrvaški zgodovini srednjeveški, ki govori popolnoma na novo o nastanku Hrvatov in tako naprej. Bokobar, če bi pa nas kaj tazga kdo rekel,
No in potem še tudi naprej, mene naprimer samo pretreslo to, kar mi je povedal kolega Blažon iz Narodnega muzeja, kaj kažejo analize DNK v Bosni v zvezi s Srebrenico, kjer je bil zelo velik obrazec, da so vzeli DNK analize in potem neke primerjave, ki so pa seveda razmeroma slabše, kaže na to, da je Bosna in Hercegovina, torej ozemlje Bosne in Hercegovine, najmanj slovansko. Večina misli, da so tega krivi Turki, ne, staroselci. Tam je bil staroselski element najbolj močan, bi rekel, največ slovanskega elementa pa pri Slovencih, pa pri Bolgarih, vmes so pa Hrvatje pa Srbi. Torej, tle treba biti zelo previden, ker nove znanosti prinašajo številna nova spoznanja in tle moramo biti strpni in čakati. Bo že znanstvena kritika potem pripeljala. Torej, bi se dr. Perdihu iskreno zahvalil, da si vzel čas, ker je imel neke težave tudi z berglami, ampak vendar se je potrudil, tako da moramo biti pozorni na te stvari, kajti stvari se zelo spreminjajo in tisto, kar se je včasih smo nekatere skoraj pošiljali v norišnico, pa ne mislim, zdaj mislim na 19. stoletje. Se danes kaže, da pravzaprav tisto ni bilo tako noro, ampak je bilo noro naša domišljavost, ki ni dopuščala tudi drugačnih pogledov. No, zdaj bi poprosil gospoda doktor inženirja Marka Kosa, da bi on pravzaprav predstavil svoj del iz tega. Gospoda poznate še, ko je še vodil, pravzaprav, če se prav spomnim, razvojni center Litostroja. On je pravzaprav povezan z njegovo slavo in viškom. No, potem pa seveda je pravzaprav bil aktiven v vsem času po slovenski osamosvojitvi, se pogosto tudi oglaša in ima zelo originalne poglede na slovensko zgodovino. Torej, gospod dr. Kos, prosim. Ja, hvala lepa. A delajo tele? Delajo. Mojca, boste vi. A moram pritisniti? Ja. V redu? Ali sem jaz to še? Ja, zdaj se malo bolj se sliši. Moj prispevek ima naslov Slovenska dediščina na preizkušnji. Ta naša dediščina je zelo bogata, zelo velika, zgodovinsko zelo močna in je ves čas pravzaprav na preizkušnji. Mi si želimo poti v obljubljeno deželo, ampak ta obljubljena dežela se nam kar naprej odmika. Dosežki slovenski so bili enkratni in spektakularni. Celo Slovenijo lahko po tem rojstvu v krogu sovražnih nacij okrog nas primerjamo v sodobni zgodovini z Izraelom. Izrael in Slovenija oba sta zavojevala in povrnila naciji nekdanje ozemlje. Oba sta to lahko dosegla samo z samozaupanjem. Oba sta vrnila moč svojemu nekdanjemu jeziku, obsojenemu, da bo jezik hlapcev in revnih tlačanov. Pomisliti moramo predvsem na to, da so Slovenci oblikovali slovenščino iz obrobnega v sodoben tehnološki jezik. Da so vzpostavili eno najsodobnejših tehnoloških gospodarstev v tem delu sveta samo z lastnimi močmi, ne z avstrijskimi ali pa madžarskimi. Tekom stoletij so združili svoj kapital v lastnih rokah in pregnali te v jezike. Tako da v tem delu z lastnimi močmi nastopamo in smo tekom stoletij združili svoj kapital, tuje jezike z našega ozemlja pregnali v celoti, čeprav so večinsko prevladovali v slovenskih mestih pred 100 leti.
Oblikovali smo svojo inteligenco, tako rekoč iz nič, svoj šolski sistem do najbolj razvejenega sistema univerz, kar je zelo važno za prihodnje generacije. Slovenija je v Evropi najspektakularnejši dosežek neke nacije. Značilno je za njo je, da ima neverjeten ponos in zagnanost mladih generacij ob vsakem kriznem stanju, ki ga je prinesla zgodovina. Spontana soglasnost med ljudmi se je pokazala na referendumu o samostojnosti leta 1900. Naravnost pretresljiva je bila sloga takratna, ki je prevladala med ljudmi, ampak je logičen zaključek stoletnega razvoja, ki so ga imeli Slovenci že v genih. Današnja slovenska generacija, ki odrašča v samostojni državi, naj ve, da so njihovi matere in očetje dostojno in vzvišeno branili svojo pravico in da so bili dosežki pospešeni in zbrani v kratkem času komaj polovice tega stoletja. Prej smo govorili o tisočletjih, kolega je prikazal celotno zgodovino tega področja, mi smo pa zgradili pravzaprav svoj jezik, svojo kulturo v zelo kratkem času. Še pred natanko 100 leti so bili vsi javni napisi v glavnem mestu Slovenije, na trgovinah, uradih, šolah in tudi na vseh uličnih tablicah nemški. To smo pozabili, da o perifernih mestih, Celje, Ptuj, tam se je govorilo skoraj izključno nemško, ne govorimo. Šele v okolici je živela slovenščina. To je izbojevala slovenska inteligenca in nihče drug. Vzporedno z rastjo inteligence se je začel njen pohod v občinske ustanove, v šole, v urade, v javno upravo. Bolj se je širila inteligenca, bolj se je umikalo nemštvo. Dokler se ni nemštvo popolnoma umaknilo in se je vsa področja so se poslovenila. Slovencem se ni treba sramovati. Inteligenca je bila ustanovni člen slovenstva. Vsako poniževanje ali nasprotovanje inteligence je protizgodovinsko in protinacionalno. Mi vemo, koga so nacisti najprvo preselili, inteligenco, od učiteljstva naprej in do duhovnikov. Slovenci so bili vedno nezaupljivi do sosednjih nacij. Asimilacijski pritisk na Slovence, ki so ostali v zamejstvu za našimi mejami, je dovolj zgovorno svarilo resničnosti teh bojazni. Asimilacija. Če je bila asimilacija še podprta z represijo, z nacistično represijo, je tam popolnoma uspela. Danes pravzaprav nihče ne govori na Koroškem več slovensko. Tako da naši pisatelji, Karl Lipuš, ki smo ga slavili pred nekaj dnevi, je rekel, da sploh ne ve, a bi še pisal v slovenščini ali ne, ker ga nihče ne bere.
vstop Slovenije, ko je vstopila Slovenija v računalništvo in v mikroelektroniko, že na samem začetku teh mladih panog v Evropi, to je bilo leta 1976, je dokaz slovenske sposobnosti in velikih upanj, da vstopimo med svetovne in evropske prvoligaše. Slovenija je postala veliko gradbišče po koncu druge svetovne vojne, na katerem je bilo premalo delavcev. Zato so prišli, navalili so v to področje priseljenci, ki so narasli že na četrtino prebivalstva. Pred 100 leti so bili Slovenci, tako kot Izraelci, komaj gospodarji na svoji zemlji. Ker je bilo vse pod upravo tujih uradnikov in gospode. Zato so se izseljevali v Ameriko. Koncem prejšnjega stoletja je ogromno ljudi s podeželja odšlo v Ameriko, kjer imamo slovenske enklave v Clevelandu, je popolnoma slovensko skupaj z župniki. Zelo značilno za Slovence je, in na to smo lahko ponosni, da smo po povprečni stopnji izobraženosti delovne sile na vrhu, daleč pred Italijo. Vendar so se naše sanje o visokotehnološki družbi in o našem uveljavljanju izjalovile, kar je vidno v odsotnosti kulture, dela in socialnega kapitala. Ni bilo sinergije med posameznimi družbenimi sloji. In v tem času se je oblikovala Evropska unija z vsej svoji ekonomski, konkurenčni in politični moči. Slovenija pa je utonila v protikomunistični, postkomunistični skupini. V postkomunistični skupini, čeprav je bila v času poznih 60-ih letih daleč pred njo. To je pravzaprav najmočnejša obsodba samoupravne utopije, v kateri smo izginevali skoraj 40 let. Znak zrele nacije je, da je zmožna tudi kritičnega pogleda na svojo preteklost, kajti iz tega poženejo tvorne ideje za prihodnost. Eksistencialne grožnje Slovenije niso izginile. Zahvaliti se moramo zmagi nad nacizmom, da je naša država očiščena tujcev in homogeno, enonacionalno. Kljub demokraciji so namreč naši sosedi napadalni in šovinistični, tako kot so bili. To so resnice okolja, s katerimi mora slovenska politika računati. Že Henry Kissinger, sloviti ameriški zunanji minister,
ki je veliko deloval na spremembi modernega sveta, je rekel, da se v 100 letih čut sovražnikov ne more spremeniti. Spreminja se samo taktika napadov na nas. Dva činitelja sta, ki sta zakomplicirala to nalogo. Prvi je novi politični sistem, ki je ukrepil majhne stranke z ozkimi družbenimi programi, stranke, ki so brez moči in ne morajo delovati na spremembo družbe, ampak iščejo samo pota, kako se obdržati na oblasti z različnimi koalicijami. Na drugi strani pa zakonodaja, ki ne služi nacionalnim interesom, marveč projektom za ponovno izvolitev poslancev. Drug problem je stopnja nepotrpežljivosti naših ljudi, ki meji na utrujenost v določenih družbenih okoljih, z rastočo življenjsko ravnijo in kulturo je začelo razpadati tkivo zavednega srednjega razreda. Na eni strani se veča razred spodnjih slojev, na drugi strani se veča slojev bogatih. No, kljub vsem nihanjem v zgodovini in časom zaostajanja je celoten pogled na slovensko preteklost najčudovitejša evropska nacionalna zgodba o uspehu 20. stoletja. Slovenci so si sredi tujcev, ki so prevladovali v središču naše dežele, tu v Ljubljani, ustvarili strnjeno nacionalno ozemlje in na njem razcvet kulture, jezika in blaginje. S tem smo prišli v Evropsko unijo, razen vseh drugih držav na Balkanu smo bili edino mi ocenjeni za sposobnost, da nas sprejmejo v Evropsko unijo. Sicer bomo morali še nadaljevati ta naš boj in ga izpopolnjevati. Nekaj besed sem tu napisal, tudi boste videli v knjigi, o rasti slovenske industrije v političnih viharjih. Slovenci nimamo razloga, da bi bili malodušni, čeprav smo majhni. Mi smo v nekaj desetletjih smo zgradili veliko industrijo, kar se ni posrečilo nobenemu drugemu narodu. Po koncu druge svetovne vojne je bilo v Sloveniji leta 1946 zaposlenih v industriji 74 000 ljudi. Potem pa je rast eksplodirala. Že leta 1956 se je podvojilo to število na 146 000. Leta 1970 se je spet podvojilo in leta 1980 je imela industrija že 350 000 zaposlenih. Takrat se je pa ustavila rast. Pričelo se je zmanjševanje števila zaposlenih. To je bil ogromen preobrat, ki je sovpadal z razkrojem Jugoslavije in izpadom njenega trga, kar je bil za Slovence velik šok.
Rast industrije je bila pogojena z dvema slovenskima središčema mojstrskega in inženirskega znanja. V Ljubljani je Franc Pečar, ki se je vrnil iz Nemčije, kjer je delal med vojno, in okrog njega se je začela zbirati inženirska skupina v Litostroju. On je ustvaril Litostroj iz nič, od UNRE poslanimi stroji. Druga skupina je bila pa v Škofji Loki, okrog industrialca Schneiderja, ki se je lotil izdelave vodnih turbin. Se pravi, že pred svetovno vojno. Ampak njegovi kadri so bili tako izvedeni v tem poslu, so prišli v Litostroj in prevzeli mojstrska mesta in vodili proizvodnjo naprej. In ta proces v Litostroju je bil enkraten v Evropi. Začeli so z manjšimi turbinami, nato vse večje, dokler niso dosegli največjih v težah po več 100 ton. Litostroj je dobil skoraj vse licitacije za vodne in za hidrocentrale na svetu. Dobil je edini naročilo na Novi Zelandiji. Največjo hidrocentralo je postavil v Novi Zelandiji z 5 ogromnimi turbinami, 75 000 kilovatnimi, in celotno opremo, pri čemer je seveda pomagala oziroma sodelovala Metalna iz Maribora, ki se je razvila v eno največjih podjetij v Evropi za jeklene konstrukcije, za melioracijo in tako dalje. In tudi v Ameriki je Litostroj postavil hidrocentralo na reki Colorado, Crystal Dam, blizu Los Angelesa, kjer je dobil celo priznanje in denarno nagrado zaradi zelo visokega izkoristka teh turbin. No, tako je rasla slovenska industrija, prišla je na izdelavo največjih industrijskih objektov in postrojenj, kot so cele cementarne, viličarji različnih nosilnosti, papirnice in tako dalje. Kot specialist za električne sisteme je pa sodeloval pri tem koncern Iskra, ki je zaposloval ob osamosvojitvi že preko 20 000 ljudi. Pri vseh teh letih je bilo izvedenih ogromno reform. Partija je začela poglabljati delavsko samoupravljanje, demokracijo, in tako je doživela pravi šok, ko so izbruhnile prve stavke leta 1956 v trboveljskih rudnikih. Na srečo so razumni ljudje v vodstvu tedaj preprečili poseg milice, ker bi to prineslo njen popoln poraz. No, duh stavk se je širil nezadržno,
zaradi težav med ljudmi in to je oteževalo dela vseh vodstev. Ta politični vihar je pa prinesel resnično soočenje z realnostjo. Takrat sem začel prvič iskati primerjave z drugimi razvitimi evropskimi industrijami. Podatke je bilo takrat zelo težko dobiti, ker Eurostat še ni delal, še ni bil ustanovljen. In edino Mednarodni denarni sklad je te podatke zbiral. Jaz sem uspel narediti eno analizo slovenske industrije v primerjavi z vsemi drugimi državami, kar je išlo na veliko nejevoljo partije v glasilu Gospodarske zbornice. Iz tega je bilo razvidno, da nas vsi prehitevajo in da pri vsem zaostajamo. Potem je prišla pa osamosvojitev in izguba skupnega jugoslovanskega trga. Je bil pravi šok za slovensko gospodarstvo in industrijo še prav posebej. Izgubila je vse svoje kupce po Jugoslaviji, čez noč. Tu ni bilo pomoči. Prepričan sem, da je bila to taktika srbskega vodstva in Miloševića. Hotel je Slovenijo kaznovati, ker je edina Slovenija odbila vdor srbskih nacionalistov v Ljubljano, ki so hoteli zrušiti slovenski režim, tako kot so naredili v Novem Sadu, in prevzeti vodstvo po taktiki Miloševića. Vendar se mu ta računica ni išla. Slovenija je takrat skupno z opozicijo izvedla mobilizacijo in zasedla vse meje, da ni mogel skozi njih priti noben napadalec. Srbija je takrat močno prizadeta, je vir dohodkov Slovenije, kajti Slovenija je plačevala takrat 38% celotnega proračuna, jugoslovanskega proračuna z svojimi dajatvami. Mi smo pravzaprav v ta zadnjem času pobegnili iz tega ropanja. Seveda smo ta naš podvig plačali zelo veliko. Industrija je bila na tleh. Vendar se je takrat zgodil čudež, ki je bil edinstven v Evropi. Podjetja so že naprej predvidela posledice tega srbskega upada in so takoj začeli napletati in ponujati svoje izdelke po celi Evropi in v Ameriki in izredno hitro so dobili tudi naročila. Samo 3 do 4 mesece je trajala to razdobje brez naročil, ampak so ga napolnili in je pritekati začel denar iz teh naročil, tako da ni Slovenija doživela nobenega podobnega šoka, kot so ga druge države, druge republike.
v Zahod se je čudil Sloveniji. Tudi jaz sem bil takrat na velikih mestih v Ameriki, predvsem pa sem bil specialist za Indijo, kjer smo dobavljali vse hidrocentrale smo v Indiji mi dobavili. In imeli smo velike reference in so v nekaj mesecih smo izpadla naročila nadomestil, kar je bilo skoraj neverjetno. Čudili so se mi kolegi, so rekli, kako odlični ste, da ste se iz tega izvili in niste imeli nobenih posledic. Prišlo je pa do zapiranja podjetij, ker tista, ki niso bila dovolj racionalna, dovolj pogumna, dovolj izkušena, tista so propadla. Samo dobra so ostala. In napočila so leta velike nezaposlenosti. V največjem času je bilo 130 000 ljudi nezaposlenih in se je treba zahvaliti samo novemu vodstvu države po letu 1990, da smo to prebrodili in da mladina je bila skoraj neprizadeta. V tistem času je pa prišlo še do nečesa, kar ni dovolj znano. Namreč Slovenija je dobavljala ogromno drugim republikam. To je bil naš izvoz v druge republike, ki se prej ni obravnaval kot izvoz, sedaj se je pa kar naenkrat to spremenilo in je bil ta naše pošiljke, naš izvoz v druge republike se je plačeval v dolarjih in se je računal kot naš izvoz. Na ta način je v enem letu naš izvoz se povečal več kot za 100%, kajti naš izvoz je zračal takrat v te republike 58% celotnega našega izvoza, to se pravi večino smo mi pošiljali v druge republike. V naslednjih letih se je zato naš izvoz izredno hitro povečeval, po par milijard dolarjev na leto. 91. leta je bil naš izvoz 3,8 milijarde dolarjev, leto kasneje se je podvojil na 6 milijard, iz česar je torej razvidno, koliko smo mi pošiljali v druge republike, kajti to naše pošiljke v druge republike so se sedaj štele kot naš izvoz, dejanski izvoz. No, to je v Sloveniji omogočilo, da je razmeroma hitro sprejela ukrepe, da se je konsolidirala svojo plačilno bilanco in da smo izpolnili vse pogoje za sprejem v Evropsko unijo. Tisti, ki so bili z dušo in srcem za osamosvojitev izpod srbske nadvlade, so bili nacionalno vsestransko vizionarski. Tudi današnje dogajanje v jugorepublikah dokazuje, da ne bodo še dolgo postale razvite, še dolgo ne bodo podobne Sloveniji, da bi lahko bile sploh sprejete v Evropsko skupnost.
Tu sem dal v kratkem mal pregleda, to, kar je v tej knjigi, bi pa nekaj stvari vam povedal, ki niso tako znane in ki sem jih sedaj šele pred kratkim ugotovil, iz katerih bo prišla moja nova knjiga, Zakaj Slovenija ni inovativna. Če gledamo dodano vrednost in zaposlenost, kar je pravzaprav produktivnost, in razvrstimo vse evropske države po tem kriteriju, bomo videli, da je del Evrope, kamor tudi mi spadamo, zelo nizko dodano vrednost, in vse te države, ki imajo nizko dodano vrednost, in sicer več kot pol nižjo od povprečja Zahodne Evrope, da so vse to postkomunistične države. Iz tega se lahko vidi, kakšno ogromno škodo je vsem tem državam naredil komunistični režim. Ampak to ni kratko, tega ni mogoče popraviti. Iz diagramov poteka dodane vrednosti na zaposlenega po letu 90. se vidi, da se nismo pravzaprav nič popravili. Popravili smo se toliko, kot so se ostale države, recimo Avstrija, popravile, ampak razlika med dodano vrednostjo Avstrije pa Slovenije ostaja konstantna. Mi je ne moramo ujeti, čeprav politiki nam dopovedujejo, da bomo mi to v kratkem jo ujeli. Mi je ne bomo ujeli. Jaz računam in jaz napovedujem, da bo to trajalo še 20 do 30 let. Ta velika razlika, iz tega boste videli sčasoma veliko krivdo komunističnega režima, ki je pravzaprav ves čas samo eksperimentiral z ljudmi. Jaz sem bil v vodstvu Litostrojev. Vem, kako je to potekalo, kakšne težke borbe smo imeli za politiko in jih ni bilo mogoče prepričati, da je tisto, kar delajo, da je to smrtonosno za Slovence. Mi hočemo, da bi se približali Avstriji na njeno dodano vrednost, 70 000 evrov, naša je 36 000, in na ta način bi lahko mi dobili seveda ogromno milijard za vse tiste luknje, ki jih ne moremo pokriti v zdravstvu, v šolstvu, v kulturi, predvsem pa zdravstvu. Zdravstvo je tako na psu, da pacienti, kot vidite, čakajo v čakalnih vrstah na svojo smrt. Hvala lepa. Gospod doktor inženir Marko Kos je bil sicer malo daljši kot so vse, mislim pa, da glede na ta prostor, ker smo muzej slovenske osamosvojitve, so bile take besede še kako potrebne. Namreč on ima le svetovne razglede in vidi stvari še z enega drugega kota, kot smo ga mi videti. Mislim si pa dve stvari. Prvič leto, vse, kar smo Slovenci dosegli, smo dosegli sami. Mi se nismo nobenemu dolžni, nobene zahvale. Noben nam ni nič podaril. In zaupati moramo pravzaprav tudi sami vase. Spominjam se tam, okrog leta 90 sem se pogovarjal z direktorjem Renaulta,
z gospodom Kursajem, pa sem rekel, pa dobro, pa kaj vas vleče v Slovenijo, da ste prevzeli Revoz, pa da imate zdaj Renault. Je rekel, gospod, je rekel, poslušajte, takih delavcev, kot jih imate vi, lahko v Franciji samo sanjamo. Se rekel, kako to mislite? Je rekel, veste, v Franciji, je rekel, je večina delavcev v Renaultu nepismenih, ker sem imel v glavnem Arabce, pa vse tiste noter. Je rekel, to je prva točka. Druga točka je rekel, pri vas, je rekel, ko zazvoni sirena, da je dela konc, je rekel, našim delavcem, kjer je orodje, tam ga pustijo na tleh, je rekel, sploh ne pospravijo, pri vas delavci vse pospravijo. Je rekel, in pri vas je še ena dobra stvar, pri vas spoštujete mojstre, ne pa sindikate. Je rekel, če se hočemo v Franciji kaj dogovoriti, da bodo imeli, da je treba delati popoldan, imam 2 dni pogajanja s sindikati. Pri vas je zmenen za mojstri, obljube malco 50% više plače in dele, če hočete še na noč. Je rekel, mi lahko samo sanjamo o tem, da bi imeli v Franciji take delavce, ki jih imamo v Sloveniji. No? Jaz sem bil takrat, mislim, to ni bilo meni, jaz sem bil nikoli politika, ampak sem se pa to zapomnil. Ne? In mi imamo pravzaprav zelo sposobne inženirje, rabimo veliko pameti, pa bomo pa seveda tudi to, kar je gospod doktor inženir, počas Avstrijo ujel, torej, da se bomo vrnili tam, kjer smo že včasih skoraj bili. Torej, kot se vam že, hvala lepa gospod doktor, zdaj bi pa prosil inženirja Bertoncla, torej doktor inženirja Bertoncla, ki je bil pobudnik te knjige, on pravzaprav, človek ne ve, če bo prav, ampak on je zdaj že par tudi literarnih del napisal, zelo zanimivimi pogledi na drugo svetovno vojno in tako naprej, in bi mogoče tudi en večer namenili temu, ampak za danes pravzaprav ostajamo Julij pri tej knjigi in prosim. Sodi pa seveda, če bi on svojo zgodovino pripovedal, bi tudi malo z ušesi strigali, kaj je imel on za seboj, kako se ga pravzaprav kot tehnika preganjali, kot doktorja Marka Kosa, na primer. Se še vrsto stvari dobro spomnim, kakšne težave je imel doktor Marko Kos, Julij je imel pa včasih pa še hujše. Prosim, Julij. Ja, hvala lepa za besedo. Mi se danes pogovarjamo o knjigi Iskanje slovenske poti. To pomeni, da iščemo pot. Iščemo pot, gremo iz preteklosti, gremo v sedanjost, gremo naprej v prihodnost. Da sem se lotil te problematike, ki jo tukaj not opisuje na 45 straneh, mislim, da je kar polovica vse te knjige nekako moje, zasedena z mojimi mislimi. Sem mislil, da bom hitro opravil v nekaj mesecih, ampak ko sem začel študirati, je trajalo to kar pol leta, 1 leto, 2 leti, in potem sem videl, da pravzaprav dobiti odgovor, kako najti pot, je zelo težko. Kot inženir, kot nekdo, ki je predan slovenskemu narodu, ki pripada majhnemu slovenskemu narodu, kako ugotoviti, kaj se dogaja s tem slovenskim narodom, da bo sploh še obstal, kaj se dogaja, da ima sploh še kakšno perspektivo, kaj se dogaja, kaj naj bi se dogajalo, da bi sploh imeli nek optimizem za nadaljno iskanje. To je veliko vprašanje in seveda dal sem naslov Slovenski narod, ki hoče stati in obstati. To je rekel Trubar, mislim, da je tega zdaj 470 let, in v tem naslovu je že nekaj pelina. Tukaj noter se skriva neka skrb, da je vprašanje, ali bomo obstali. In dejansko danes je vprašanje, ali bomo obstali. Ne gre več za tisto zgodovino, za tiste milijone let nazaj, tisoče in tako naprej. Mi lahko gremo samo v zadnjih 2000 let, kako in kaj se je z nami dogajalo. Moram reči, mi Slovenci, ki smo nekako zaznamovani zadnjih 2000 let, bom rekel, imamo arhaični jezik, spadamo med staroselce. Upam, da se zgodovinarji s tem strinjate. Naš jezik je zlatega denarja vreden. Govora je bilo o naši domovini. Naša domovina, naša lokacija je zlatega denarja vredna. Nas so radialne radi hitro priznali, zato ker brez nas ne more Evropa živeti. Kdorkoli hoče iti na vzhod ali na zahod ali obratno, mora iti skozi Slovenijo. Brez Slovenije ni ničesar. Ta narod, ki tukaj živi, je bil vse skozi na udaru spreminjanja,
vse skozi na udaru prihajajoče kulture, prihajajočih impulzov in se je zaradi tega tudi zelo bogatil. Mi smo dosegli nekaj, kar mnogi narodi niso dosegli in spadamo v sam vrh največjih svetovnih narodov na nekaterih področjih. Mi imamo danes znanstvenike, kateri bi po neki logiki spadali samo velikim narodom. Ni to res. Ljudje, kateri so ustvarjali najbolj interesantne produkte tega časa, so Slovenci, Boeing 474, področje elektronike, področje tehnologije, področje najtežjih avtomobilov, področje najtežjih ladij. To so naredili Slovenci, seveda v Ameriki, ne v Sloveniji. Ker v Sloveniji niso mogli narediti, ker so morali pobegati, če so hoteli odnesti glavo. Slovenija je po eni strani tragična dežela. 100 000 ljudi je padlo v drugi svetovni vojni. Za nekaj morda 1000 sovražnikov, 1000 okupatorjev, morda nekaj 1000, nič več. Mi smo dali 100 000. Mi smo danes prišli na stanje, da se vprašamo, ali je mogoče, da mi sploh še obstanemo. Ali je ta naša nataliteta spodbudna ali ni. Očitno trenutno ni. Mi smo tudi v sebi neverjetno zavistni. Prešerna, 18 let po smrti so ga šele spoznali, da je obstajal nek Prešeren. Danes jokajo za vsakim ogalom. 18 let je moral čakati. Moj prijatelj, no, morda ni moj dober znanc, gospod Boris Pahor, ko je samo kritične misli dal, ga je Slovenija odpisala za desetletja dolgo, ni mogel priti nazaj. Jože Plečnik, eden največjih arhitektov polpreteklega obdobja, nima niti ene ulice v Ljubljani, niti enega trga. In nihče se ne more zamisliti Ljubljane brez Plečnika. In to ni slučaj, da se to dogaja. To je zato, ker je v interesu politike, da je to tako. Ampak ta slovenski narod prenese vse. Prenese vse, da je bilo včeraj govora, da nekdo hoče imeti 500 000 plače na mesec, ampak upokojenci 2% na leto. Ta narod prenese vse. Zdaj, težko bi se zdaj spravil v obdobje 1000 let, ampak bom majhen skrajšal. Mi smo imeli po eni strani eno veliko srečo, da smo šli v sodelovanje z Habsburško gospodov. Tam od leta 1250 naprej, pa vse do konca prve svetovne vojne smo bili pod njimi in smo bili zelo uspešni in smo se v tem času razvili. Dobili smo knjige, dobili smo literaturo, postavili smo našo literaturo, postavili smo se med kulturne narode na vseh področjih. Takrat smo tudi ustanovili začetke naše industrije in ni res, da je šele v zadnjih desetletjih, v zadnjih 50 letih nastajala naša gospodarstva. Ni to res. Res pa je, nastajali so nekateri veliki centri, tako kot Litostroj, kot je rekel Marko. To je rezultat, ampak je to že sestavljanje znanja, izkušenj iz manjših tovarn, ki so bile predtem. Tako da celoten sistem je bil že narejen takoj, že v času Habsburžanov, se pravi do konca prve svetovne vojne, in seveda ta stvar se je potem nadaljevala in smo sigurno spadali med sorazmerno zelo, zelo razvite narode in poleg vsega moram še to povedati, da tudi ta naša lokacija je segala vse kvarnerske otoke, otoki so spadali pod Kranjsko deželo. In vse tja gor do Velikega Peka ali Grozloknera so živeli Slovenci. Ampak mi o tem ne govorimo, o tem se ne pogovarjamo, mi to enostavno molčimo. Mi nimamo radi samih sebe, ne ljubimo samega sebe, premalo ljubimo svojo domovino. Mi nismo dovolj ponosni. Z nami se dogajajo manipulacije. In jaz se čudim temu, da enostavno naš človek pokima, dobi 20 evrov na leto, 30 evrov in je srečen in zadovoljen in neha jamrati, neha stokati. Imamo univerze, hvala Bogu, imamo 5 univerz, na katerih imamo dobre učitelje. Ampak rektorji teh univerz so se menili že o tem, da bi bil
jezik poučevanja angleščina, ne slovenščina. Pa to je katastrofa. A je bilo kaj govora o tem med ljudmi? Ničesar. Ničesar. To gre mimo nas. Mi to sprejemamo, kot da je to naša usoda. Skozi kaj se mi identificiramo? Mi se identificiramo skozi jezik. In ko ni več gospodarske moči, ko ni več kruha, potem ni več naroda. In če bomo mi pristali na to, da ne bo več kruha, potem bomo zginili. Če ne bomo več imeli proizvodne industrije, bomo zginili. Pokojni Drnovšek je nas obsodil na servis, na uslužnostne dejavnosti. S tem smo pravzaprav pristali v isti skupini kot Kitajci in pa dežele Daljnega vzhoda in pa Afrike. Tekmujemo z njimi. Delamo samo še na elementih nekih sistemov. Naši ljudje se trudijo in so zelo, zelo sposobni, da bi ujeli neko primerno ceno in verjetno več ali manj jih reže to, da se izdeluje v Sloveniji, da je blizu tistemu, ki rabi naše produkte, da ni treba iz Kitajske uvažati in pa nekje iz Afrike, ampak to pride iz Slovenije. Ampak mi konkuriramo s narodom, ki so bistveno manj razviti od nas. To je bil Drnovškov masu. V tisti trenutek je morda bilo v redu, ampak danes moramo mi ponovno ustvariti proizvodno industrijo. Mi moramo prenehati, da se najboljši ljudje, najmlajši, najbolj izobraženi, da grejo v tujino, da odhaja 5 do 10 tisoč vsako leto ljudi na tuje. To je najbolj žlahtna kri. Mi moramo povabiti vse Slovence iz celega sveta, kjerkoli so in če se čutijo Slovence, da se vključijo v našo matico in da nekaj naredimo. Ampak naši politiki tega ne marajo in nočejo, ker hočejo biti petelini na svojem gnoju. Oni nimajo dovolj znanja. Vse to, kar se dogaja, prodaja firm levo in desno, to nima nobenega strokovnega ozadja. Mi moramo doseči, da se zakonsko uredi, da ni več mogoče naših firm, ki so jih naši predniki ustvarjali, prodaja komorkoli, za karkoli. Potem pa mi nazaj skozi razne sisteme zopet kupujejo naši tajkuni. Mi moramo doseči, da se prodaja, če se zaradi katerihkoli tržnih interesov tudi prodaja, da smo soudeleženi v lastništvu. Ne pa, da smo hlapci na svojem dvorišču. Mi moramo prenehati s tem, da sprejemamo hlapčevstvo. Skrajni čas, da se odločimo za to pot. In je treba temu kljubovati te ideje, da mi enostavno se ponižamo in sprejmemo karkoli bo kdo nam zagnal. Mercator so prodali za drobiž, zdaj ga hočejo, cirka 75 milijonov je bilo, ni važno, odkud denar je, denarja ga ni. Zdaj ga hočejo nazaj kupiti, seveda, cena bi bila verjetno v blizu milijarde. Enako je bilo z bankami in podoben. Se norčujejo z nas. Jaz bi priporočil, kdorkoli ima 15 evrov, ne kupi tole knjigo. 15 evrov stane ena tortica, v dvoje. Notar imate napisane imenitne misli vseh nas, ki se zdaj tukaj kregamo in se jezimo in glaseje govorimo, ampak tukaj notar so mnoge ideje, kaj treba narediti. Mi moramo ponovno postaviti našo domovino na mesto, ki nam pripada in moramo reči Slovenija first. Mi moramo, Bog je najprej sebi brado ustvaril. Mi moramo poskrbeti za sebe, potem lahko pomagamo tudi drugim. Ja, to je iskanje slovenske poti. Moramo najti sebe, moramo najti pot, tukaj noter je več napotkov, kako in kaj. Naši ljudje so neverjetno spretni, bistri, fenomenalni na vseh področjih in je to pravi božji čudež, da se iz 2-milijonskega naroda, 2,5-milijonskega naroda, še vse skupaj poberem, da pride toliko imenitnih strokovnjakov, kjer pravzaprav šokirajo svet na mnogih področjih, tudi na področju medicine. Vse ostalo, kar je bilo govora o medicini, kot je rekel Marko, to so pa čisto navadne špekulacije, lumparije in tako naprej. Mi kot žrtve opazujemo, gledamo in seveda umiramo. Umiramo zaradi nesposobnosti in pa zaradi take politike. Tudi to je treba prenehati. Ne bi govoril več, ker jaz mislim, da
več ali manj sem povedal, da nisem zadovoljen s tem, kar je, ampak bodimo Slovenci, ko ni zemlje, ni več hrane, ko ni več hrane, izgine vse življenje. Ko sem šel iskat ljudi, da bi sodelovali pri tem projektu na tako imenovano avstrijsko Koroško, naše drage ljube Slovence, sem dobil figo. Ko sem šel iskat naše drage ljube Slovence na italijanski strani, sem dobil figo. Ko sem zaprosil za sodelovanje samega kardinala Franceta, sem dobil figo. Torej, zavedajmo se, če hočemo iti naprej, moramo se opreti na tiste, ki hočejo z nami. Vsi ostali računajo, kvečemo na naš denar, na našo pomoč. Ko je pa treba sodelovati, pa dajo figo. Toliko, hvala lepa za razumevanje. Torej, jaz bi se tudi Juriju si iskreno zahvalim, kot vidite, mož je, ki govori srcem. In pozabil sem še prej povedati, dr. Marko Kos je omenil inženirja Pečarja, to je oče od Tamare Griser. To, da vam bo jasno, kdo je ta človek. In to je tudi človek, ki še nima svojega prostora v našem prostoru, kot tudi, naprimer, oče od doktorja Duhovnika, ki je tudi spadal v to skupino, ki je tudi silno zanimiva osebnost. In glejte, to, kar je zdaj Julij govoril, koliko ljudi naših ve za Janeza Puha. Pa brez njega tudi vse te magne, pa tega ne bi bilo, če ne bilo Janeza Puha. To je samo naslednica Puhove tovarne. Dobro, zdaj bi pa prosil še inženirja Grosa. Kot vidite, danes pravzaprav govorijo tehniki o naši narodni preteklosti. Mislim, da je to skrajni čas, da pridemo tudi na to področje, ker ne bo drugače šlo. Zmeraj je bilo tako v zgodovini, da so govorili različni ljudje in v isti stvari in tako mora tudi biti. Torej, gospod Gros, prosim. Hvala lepa. No, jaz bi bil pa malo bolj optimist. Jaz mislim, da slovenski narod ne bo zginil. Cesar Maksimilijan II. Znal slovensko. Ne verjamem, če kdo od vas to ve. Tudi cesar Maksimilijan I. je verjetno znal slovensko, ker je znal 6 jezikov. Skratka, to so bili naši cesarji. Imeli so tudi slovensko kri iz karantanskega slovenskega plemstva. Tudi to skoraj nihče v Sloveniji ne ve. Tudi ne vejo naši ljudje, da smo imeli v preteklosti mogočne države Spodnjo Panonijo s knezom Prebino in knezom Koclom na čelu. Da smo imeli mogočno državo, ki je imela rang kraljevine Kranjsko, Karniolo, in kneza Vojnomira, ki je premagal Madžare, ki se je tudi zoperstavil Frankom. Vse to je naše zgodovinopisje, vede ali ne vede, pozabilo ali pa po diktatu ni smelo raziskovati. Tudi o Karantaniji se zadnje čase kar nekako govori, češ, da to ni bila slovenska država, ampak da je bila to germanska tvorba. Skratka, omalovažujoče o naši zgodovini je skoraj vse, kar se v javnosti pojavlja. Zraven se pa pozablja, da je pravzaprav slovenski narod, pranarod Evrope, kot smo danes že malo namignjeno slišali o protoslovenih. Naš narod je pravzaprav bil razširjen od Baltika do Črnega morja, od Karpatov pa do Jadrana. S tem, da so pač določeni deli tega naroda dobivali tekom zgodovine druga imena. Naprimer, tisti del čist vzhodni se je preimenoval Bolgare po nekem tatarskem plemenu iz Srednje Azije. Srbi so dobili ime po nekem perzijskem plemenu, po Sarmatih. Hrvatje so dobili po turškem plemenu Hrvatov. Ampak vseh teh narodov, teh treh,
jih je bila peščica, nekaj tisoč bojevnikov, ki so bili dobro organizirani in so bili pač divji kot Mongoli in so bili tudi uspešni. Pa celo te narodi na našem območju so jih prevzeli kot svoje najemniške vojske. Tudi Karantanci in Poljaki so na primer Hrvate vzeli kot najemniško vojsko. Potem pa seveda, ko je ta nevarnost minila, so službe zgubili in so se naselili na Krbavskem polju, tam vzhodno od Karlovca proti Bihaću. To je pradomovina Hrvatov, novejša. Žalostno pa je, da se je ves ostali del sedanjega hrvaškega naroda, ki niso bili Hrvatje, začel po njih imenovati hrvaški narod. Dalmatinci so se še 100 let nazaj imenovali sami sebe Slovinci. Slavonci so se pravzaprav do konca Avstro-Ogrske imenovali Slavonci in kraljestvo Slavonija je obstajalo. Obstajalo je tudi kraljestvo ilirskih provinc z glavnim mestom Ljubljana, ki je država bila dolga od Lijenca, od vzhodne Tirolske pa do Boke Kotorske. To mi vse pozabljamo. Jaz za dopust hodim na nek otoček Lopud pri Dubrovniku in tam je en domačin, ki je očitno nekega grškega porekla izpred 1000 let ali pa še več. In tam je zmeraj trdil, mi Dalmatinci, zmeraj pristavil zapravo Slovinci. Morali bi biti z vami v isti državi, pa da je Ljubljana glavno mesto. To so meni trdili Dalmatinci do nedavnega. In vse to mi ne znamo v svoji pritisk uporabiti. Tale prvi del vam bom prebral, zato ker se mi zdi, da je zanimiv tudi za druge. Najprej bi pa povedal, da Slovenija gospodarsko ni tako strašno neuspešno, kot se številk vidi in kar ima gospod profesor Kos popolnoma prav. Treba je vedeti, da so bile slovenske dežele, zlasti Kranjska, v Avstro-Ogrski med najbolj naprednimi deželami in tudi gospodarsko najuspešnejšimi. Kranjska je bila 3. gospodarsko uspešna dežela Avstro-Ogrske, cele Avstro-Ogrske. Kaj je iz nas komunizem potem naredil, je pa druga stvar. In to bomo morali enkrat še temeljito redefinirati. In tudi svetovni javnosti povedati, ne samo našim ljudem. Ker svetovna javnost rada vidi, da smo mi pohlevni, pa da je z nami bolj mal prida, razen da od nas kakšen profit potegnejo. V Ameriki, v Združenih državah Amerike so pred našo osamosvojitvijo naredili eno študijo o razvojnih možnosti posameznih predelov na svetu. In kot najboljšo razvojno regijo z najboljšimi perspektivami so ugotovili, na temelju mnogih analiz seveda, da je to področje med Benetkami in Donavo, s centrom na slovenskem ozemlju. Tudi to, čeprav je bilo v Sloveniji ničkolikrat javno razloženo, nihče noče raziskovati. Zakaj mi nismo postali svetovna Silicijeva dolina, kot so v tej študiji zapisali? To se je treba vprašati, zakaj. In potem se bo videl, zaradi naših komunističnih oblasti, tudi današnjih. Te današnje oblasti niso nič drugega kot navadni, malo preimenovani komunisti. In tudi tukaj se jaz z gospodom Kosom popolnoma strinjam, da bo treba ugotoviti, kakšno strahotno škodo je ta ideologija nam, slovenskemu narodu, naredila. Najhujše seveda je bilo to, da so uspeli vcepiti med slovenski narod, da smo mi vzeli to ideologijo kot avtohtono našo osebno narodovo ideologijo. In to je naša največja, bi rekel, nesreča in katastrofa. Ampak kljub vsemu jaz še zmeraj ostajam optimist, ker
zmeri na vsakem takem predavanju, jaz zmeri povem, da je treba imeti otroke. Če nimaš otrok, nimaš naroda. Jaz jih imam 6, moja babica jih je imela 15. Upam, da ne bojo moji otroci imeli samo po enega ali pa 2, grejo že na boljšo pot, jih imajo že po 2, 3. Pa so še mladi, bojo še imeli. No, ko sem rekel, da bomo morali ugotoviti, zakaj nismo mi Silicijeva dolina sveta, je treba vedeti, da je velik del razlogov za to pogubna privatizacija v Sloveniji po principu profesorja Mencingerja. To je bila naša temeljna nesreča, ki se jo stoletja ne bomo rešili, nažalost. Jaz sem bil informiran najprej, a ne pol sicer malo drugače, da bomo danes govorili o slovenskem jeziku in da bi kot tehniki tudi kaj povedali o slovenskem jeziku. Pa bom nekaj prebral o slovenskem jeziku. Sem sicer klasično izobražen, nisem pa filolog ali pa jezikoslovec ali kaj takega, ampak mislim, da je to zanimivo. Slovenski jezik je precizen, to je določen in natančen, ter v izražanju nedvoumen. Zato je za nepoznavalce težek in ne spada med enostavne jezike, kakršen je na primer angleški jezik, ki deloma celo meji na obliko primitivnega jezika. Zlasti to velja za pogovorno angleščino. Slovenski jezik je zaradi mnogih svojih posebnosti edinstven, kot eden redkih ima ohranjeno dvojino, ki je izraz pomembnosti sobivanja dveh osebnosti, na primer moža in žene v njuni enakopravni skupnosti. Kar je prav tako slovenska posebnost. Zaradi take enakopravne skupnosti je slovenski narod eden redkih na svetu, ki je priznaval dedno oziroma nasledstveno pravo in pravico po ženski strani. Zato je lahko cesar Karel Avstrijski sprejel pragmatično sankcijo, da je mogla postati cesarica njegova hči Marija Terezija, ki sicer ne bi mogla postati cesarica. To pa zaradi tega, ker sta oba imela slovensko nasledstveno karantansko pravo. Izvirala sta iz karantanskega plemstva, poleg drugega seveda. Zanimivo je tudi to, da je cesar Maksimilijan II. Izpričano znal slovensko v 16. stoletju. Domneva se tudi, da je cesar Maksimilijan I. pred njim znal tudi slovensko med 6 jeziki, ki jih je aktivno obvladal. Teh dejstev pri nas nažalost nihče ne raziskuje, čeprav je znano, da ima avstrijska cesarska rodbina Habsburgov tudi slovensko karantansko plemiško kri. O tem je pisal in nasledstvo dokazal pokojni profesor Joško Šavli. Mogoče je prav slovenski del rodu Habsburgov razlog, da je bil v Sloveniji tako naklonjen zadnji potencialni cesar njihove rodbine Otto von Habsburg v času osamosvajanja. Tudi njihovi konkurenti, celjski grofje Žovneški, so bili po rodu Slovenci in so med seboj komunicirali slovensko. To navajam zato, da bomo razumeli, da je bilo za razvoj slovenskega jezika izredno pomembna uporaba slovenskega pogovornega jezika med slovenskimi in delno slovenskim plemstvom in celo zapisi njihovih listin v slovenskem jeziku, ki se zadnje čase kar v precejšnjem številu pojavljajo. Te bolj pa seveda je pa še bolj za ohranjanje slovenskega jezika pomembna njegova uporaba v javnem življenju, v uradih, v šolstvu, v znanosti, v športu in zlasti v gospodarstvu in ne le v kulturi.
Zato je nerazumljivo, da so šolski krogi ob podpori dela politike, seveda komunističnega izvora, poskušali vsiliti šolanje na visokih šolah v sicer primitivnejšem jeziku angleščini, kar na noben način ne smemo dopustiti. Seveda ima največji učinek pri ohranjanju in živosti slovenskega jezika prav gospodarstvo na vseh ravneh, od najmanjšega obrtnika, kmeta in branjevca do največjih koncernov na Slovenskem. Če hočemo kot narod obstati, vključno s svojim živim jezikom, bi kot samostojna država in nacija vsekakor morali zakonsko določiti, da je v slovenskih podjetjih, ne glede na lastništvo, edini pogovorni in obratovalni jezik slovenski jezik. In to brez kakršnekoli izjeme. V mednarodnih odnosih se seveda doda še ustrezen prevod, zadržati pa se je treba pravico, da je slovenski original pravno veljaven in merodajen. Tako delajo razumni narodi. Ali ni dovolj, da je naša protinarodna in skorumpirana oblast skoraj vse vredno na ničev način razdelila svojim pristašem oziroma brezvredno prodala tujcem, ki pa sedaj neuverjeno vsiljujejo svoj jezik in svojo kulturo na slovenskem ozemlju. Imam še naprej, pa je že pozno, pa bi samo še nekaj vam pokazal. Moj stari stric je v Celju, poleg mlinske industrije, bombažne industrije in tako naprej, odprl tudi veletrgovino z železnino, imenovano Merkur Celje. Izdal je tudi takole stavbo je zgradil in je kot konkurenco Nemškutarju Rakošu to trgovino ustanovil, zato da so Slovenci lahko kupovali železninarsko in drugo robo za svoje potrebe v slovenskem jeziku. In ta cenik, ki je pravzaprav neke vrste tehniški priročnik, ker tudi obenem obrazlaga, kaj se prodaja, s slikami in razlago, tako da so ljudje vedeli, kaj kupujejo, je bil obenem tudi slovar slovensko-nemškega jezika. Tako da so slovenski kupci lahko iz tega cenika ven videli, kako se po slovensko, čeprav so bili Slovenci, kako se po slovensko kakšni besedi, ki je bila v javni rabi že udomačena, po slovensko reče. Ta cenik je pomagal reslovenizirati slovenski tehniški jezik. Mnogi ga zato imenujejo kot pionirja, tega Petra Majdiča, kot pionirja slovenskega tehniškega izrazoslovja. Kako pa je Merkur skoraj 100 let po tem prvem ceniku izdajo cenike, vam pa lahko z njihovim največjim dosežkom pokažem iz leta 1985. Je bil pa takle cenik, noter pa ciklustirani takele vloženi listi. To je razvoj iz dobrega na slabo. To dokazuje, da so naši ljudje imeli gospodarski čut, da so gospodarstvo razvijali, da so imeli svoje tovarne, svoje gospodarstvo, ki je bilo na visokem nivoju za takratne čase. Seveda se je to tudi za časa kraljevine temeljito razvijalo, ne glede na zlasti po 30. letu na srbsko prevlado, ampak do druge svetovne vojne je to gospodarstvo živelo kot avtohtono slovensko neodvisno gospodarstvo. Kaj so pa naredili po drugi svetovni vojni, pa sami veste. Iz Merkurja so naredili takole. Usoda Merkurja je pošastna. Ustanovil ga je Slovenec v Celju in Kranju. Komunistična oblast je iz celjskega dela ustanovila Kovinotehno Celje
iz kranjskega dela pa ponovno Merkur. Na to so komunistični upravitelji obe podjetji združili v kranjski Merkur. Ga na to po Menzingerjevem načelu sprivatizirali in uničili. Tako da je okrnjen pristal v ameriških rokah. Če res, če ni, so Amerikanci samo slamnati možje naših komunistov. Hvala lepa. Torej, gospod Gros je še vedno stari Gros, ki naj je res hvala, da je pač te neke stvari povedal, ki jih premalo slišimo. Najprej glede cesarja Maksimiljana, kot veste, on je bil tudi zelo povezan z Ljubljančanom Jurijem Sladkonjo, ki nekaj ima slovensko govoreči grb, Zlatkon na modrem polju. In na te stvari res pozabljal. In Maksimilijan prvi kot otrok, ker je živel, se ne moram se spomniti tistega gradu, ampak je moral znati slovensko, ker drugače ni mogel kot otrok živeti, ker je živel v popolnoma slovenskem okolju. Je pa seveda tudi naročil prvi slovenski slovar. Žal tega pri nas res se ne ve in Bog obar kaj tazga sploh govoriti, ker ti reče, da si avstrijakant, ali pa še kaj hujšega. Kar zdaj pa sam še za končen del, torej prav vnukinja tega Rakuše, ki ima poleg Celja, mislim, največjo slovensko tovarno furnirja, je pa bila moja študentka v Gradcu, ko sem je gostujoči profesor v Gradcu in je v Gradcu študirala slovenščino. Tako vidite, kako se pravzaprav obrača, ker ne in ona je... Rakuši so bili Slovenci? Seveda so bili, ampak oni so pol po vojni šli in to dekle seveda danes govori perfektno slovensko, hodi v Celje, tam ima prav, to je najboljša moja tovarna, ima več, ene dve tovarni ima, ne, in ta celjska tovarna furnirja je pač njihova. To je zelo zanimivo dekle. Dobro, torej, jaz sem, moram povedati, zelo hvaležen, prvič, ker ste prišli, drugi zato, ker nas snema in bodo to še tudi drugi videli, kar je zelo važno, pa imamo še par minut časa.